Na šoli so nam v bistvu profesori povedali, da obstaja ta projekt in da je neka mešanca stand-upa in varne vožnje. In ker je že moja celotna vožnja za izpit bila komedija, sem zato rekel pač, zakaj ne. Še vedno je težko za to. Nisem nek teoretični del, pač neka teorija, ampak je tudi praksa, kolikor odzadej, ne vem, vzame to avto in ti pol razlaga, ne vem, koliko je na mokrem vozišču, koliko je na zasneženem, zavor na pot, reakcijski čas in tako dalje. Naučila sem se pač, da koliko prideš ven iz avta, ko se prevrne na streho. Pa naučila sem se, koliko moraš pač volan obrniti, ko greš po mokri cesti, če te zanese. Sama akcija me pa zelo fina, ne, ker s pridigarstvom zelo težko kaj dosežeš pri mladih, ne, če pa na nek šaljiv način poveš, na kaj je treba merkati, se jih pa zna kaj parjeti, ne, tako da, in to, kar se jih pol prime, niso kazenske točke. AMZS je ena od organizacij, ena od devetih držav in Slovenija, ki je v tem projektu, ki se mu reče Safety Tunes. Projekt Cesta ni komedija je projekt, ki želi vzgojiti ambasadorje varne vožnje med mladimi in prepričana sem, da je bil to zgolj začetek in da vsi, ki so danes pokazali ta izjemen nastop, kreativnost, ustvarjalnost, tudi malo treme, ki jim je pognala adrenalin po žilah, so lahko dokaz tudi ostalim sovrstnikom, da se da igrati gledališče druge, ne na cesti. Mislim, videla pa žensko, ki paničari, en avto v kanali, zavijem, no. Na začetku je bilo malo tako čudno za vse nas, tako vsi smo si mislili, to je malo čudno, pa plesamo, enim se sploh ni dalo. Ne pa tako bolj noc smo šli, naprimer bolj napeto je ratalo. Zadnje, kar sem mogel umoril, je bilo pa tale akustika v zračju, v bistvu zračje tega prostora. Danes so na tem zadnjem torej finalnem ali končnem srečanju pokazali mladi, da znajo biti duhoviti, pokazali, da znajo biti komični in hkrati na drugi strani se zavedajo, kako pomembno je prometno vzgoje, varnost in upoštevanje pravil in so tudi nekako drugim svojim pokazali, da lahko na tej stopi še marsikaj naredijo skupaj z njimi. Danes smo imeli 7 nastopajočih in meni so bili v bistvu vsi všeč. Vsi so imeli tematiko na promet, kar je že pri profesionalnih komikih včasih ful težko dosežiti, da naredijo na tematiko nek stand-up in vsi so imeli nekaj smešnega. Hvala za sodelovanje. Srečno. Konkurenca je bila dobra, dosti je bilo smešnih, pa dobrih nasprotnikov. Vsi smo navdušeni nad projektom in verjamem, da bomo to tudi nadaljevali.